V Evropi je trenutno 5,5 milijona brezposelnih mlajših od 25 let, kar pomeni, da je stopnja brezposelnosti med mladimi skoraj 23-odstotna. Ponekod, denimo v Španiji in Grčiji, je položaj še slabši, tam je brezposelnih več kot 50% mladih. Vendar rešitve obstajajo, ena med njimi je tako imenovano zaposlitveno jamstvo za mlade. Evropska komisija je predstavila program zaposlitvenega jamstva za mlade, s katerim želi zmanjšati število brezposelnih mlajših od 25 let. Hkrati je vsem državam Evropske unije predlagala uvedbo podobnih programov. Z zaposlitvenim jamstvom za mlade ne bi nihče ostal izključen. Države EU naj bi zagotovile, da se vsakemu mlademu Evropejcu vsaj 4 mesece po zaključku šolanja ali prenehanju delovnega razmerja ponudi delovno mesto, vajeništvo, pripravništvo ali dodatno izobraževanje. V nekaterih državah, denimo na Finskem in v Avstriji, program jamstva že uspešno izvajajo. Način uvajanja jamstva se po državah razlikuje, saj ni enotnega modela, ki bi ustrezal vsem. A pomembni so rezultati, nihče od mladih ne sme ostati brez podpore ali možnosti, da najde dobro zaposlitev. Evropska unija pomaga državam pri uvedbi programa in njegovem izvajanju. Pomagate lahko tudi vi, in sicer tako, da ga podprete in promovirate v svoji državi.